Dobar dan, lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja, ponedeljek, 20. november je in z Luno v Vodnarju boste do 15.30 minut še polni energije in pripravljeni urediti marsikaj, potem pa pride Luna v Ribi in vas sprosti ter tudi upočasni. Ker se ob 11.50 že zgodil prvi krajec, pomeni, da boste lahko z lahkoto nadaljevali vse začeto, a boste tudi sočasno odprti za sugestije in nove rešitve. Ker sta dobro povezana Sonce in Pluton, boste čutili več moči, strasti in želje po osebni uveljavitvi. Vrtnarstvo je do 13.30 minut še čas za cvet, za sajenje, saditev in nego cvetnic. Posadite, negujete lahko cvetno grmičevje, trajnice in tudi čebulnice. Po 15.30 pa je čas za list, za sajenje, saditev in nego listnate zelenjave. Lahko še posejete špinačo, zeleno solato, zimsko solato, motovilec, pa tudi rukolo in blitvo. Tudi v prehrano je smiselno popoldne dodati več listnate zelenjave, ki vam bo pomagala pri sprostitvi telesa in čustev. Najmočnejši vpliv boste čutili levi, škorpioni, kozorogi in vodnari. Barva dneva je danes ognjeno-oranžna. Srečno!